Zdaj, gledalke, ceni gledalci, lepo pozdravljeni iz studija televizije Exodus v novi oddaji za skupno dobro. Vesel sem, da lahko kot današnjega gosta pozdravim zelo zanimivega sogovornika, gospoda Marjana Dvornika iz Novega mesta. Lepo pozdravljeni med nami. Kaj ti gospod Dvornik združuje nekaj dejavnosti, za katere marsikdo v Sloveniji misli, da so pravzaprav nezdružljive, pa ne zato, ker je fotograf, ker je vrtičkar, ampak zato, ker združuje izkušnjo delovanja v politiki, ki ima sicer pri Slovencih pregovorno slab sloves, in pa delovanja v karizmatičnem prenovitvenem gibanju, in vse to združuje pravzaprav brez šiva. O tem bo tudi danes tekla beseda, pa je vas gospod Dvornik najprej povabil, da poveste našim gledalkam in gledalcem nekaj o sebi, predvsem seveda tistim, ki vas recimo sploh ne poznajo. Kako bi se v 5 ali 10 povedih opisali? Ja, izhajam iz delovske družine, to je, če je to nekaj, če to kaj pomeni. In v tistem obdobju, se pravi otroštva, smo stanovali v bloku in smo bili edina družina, ki smo ob nedeljah šli k 9. maši lepo peš iz Bršljina v mesto. Ne. To je približno kilometer, dober kilometer oddaljen, Kapiteljska cerkev. V tej cerkvi sta poročena oče in mama, vsi z bratom so bila krščena, jaz sem bil tam birman, poročen, tudi otroci so vsi krščeni, vsi trije sinovi so krščeni v Kapiteljski cerkvi. V Kapiteljski cerkvi smo rastli gor, se udomačili v cerkvi, ne v cerkvi z malo, ampak v cerkvi z veliko. In moram reči, da sem imel srečo, da je 68. leta, ko sem končeval srednjo šolo, prišel na Kapitelj za vikarja Jože Lap, ki je bil zelo odprt za vse te novotarije z drugega vatikanskega koncila in smo, rekel, v bistvu naredili stvari, ki, za katere so se drugi, rekel, kar čudili. Recimo, ena taka stvar je bila mladinska skupina, ki je se srečevala vsak teden, pa mislim, da je bilo, da ni bilo nikoli manj kot 100 mladih, ker ni bilo nobene tako velike sobe ali pa učilnice, je Lap snel vrata med dvema učilnicama, stopil pod bangar in v obe učilnici, ki so bili pa polni, vodil srečanje. Potem kasneje smo na Proštijskem hodniku naredili, postavili stole. To je bilo ko v eni kinodvorani, toliko, rekel, je bilo mladih. No in iz tega seveda vrenja smo potem zrastili, rekel, v neke promotorje rešitev, ki smo jih s koncilom seveda, rekel, kot sahara vode potrebovali. In to je, in moram reči, da to prvo obdobje je name naredilo v bistvu največji vtis in največji vpliv. No, se počujem, da vas tukaj prekinjam, ampak tudi mene osebno zelo zanima to vzdušje v cerkvi na Slovenskem v času koncila in po koncilu. Recimo, kakšna so bila pričakovanja ali kakšna je bila cerkev pred koncilom in zakaj se vam je zdelo, da so te spremembe bile potrebne kot voda sahari? Ja, recimo, jaz se spomnim, tam nekje v 5. razredu sem ministriral. Duhovnik je bil obrnjen gor proti od ljudi stran, proti tabernaklu. Mi smo v latinščini odgovarjali, ne, ministranti, ljudje so odzad pa, rekel, žurirali, ne. Ali so prepevali, ali so se pogovarjali, ali so kaj gledali, ali so dremali.
edina stvar, ki je bila namenjena ljudem, bila pridiga, sprižnice. Ne? In mi smo imeli enega odličnega pridigarja, vikarja Jereba, takrat v 60-ih letih, bil je tudi velik možakar, ki je, in ko je on šel na prižnico, je od pasa gor gledal čez in se je nagnil tako čez prižnico. Je bil mogočen pridigar in ljudje so ga, rekel, res z žmahtom poslušali. Tudi znov je stvari postaviti na svoje mesto. Sicer pa, rekel, drugih stikov s cerkvijo, razen verouka, kjer se pa spomnim samo to, da je bila cerkev ledeno mrzla, ne, da smo morali v kapah biti po šalih, po rokavicah pri verouku. Ni bilo nobene take dejavnosti, ki bi recimo motivirala za neko resno krščanstvo. Na drugi strani je pa vsa, rekel, javna občila, vse, kar se je dogajalo, predvsem v šoli, je bilo vse nastrojeno strogo proti vsemu, kar je dišalo po veri. Ne? Mi smo, recimo, spomnim se, en tretji, četrti razred, to je približno takrat, ko sem tudi ministriral, smo dobivali vsake toliko časa okrožnico, kjer je tovarišica, jaz se vrti, smo imeli tovarišice, povprašala, kdo hodi k verouku. Ne? Jaz se vstanem, pa še ne dva. Ampak meni je bilo prav nenavadno, kako to, da pol razreda vem, da je hodilo k verouku, pa se niso upali vstati. Ne? Ampak kasneje, ko sem odrastel, sem vedel, za kaj gre. Tisti, ki se niso upali vstati, za tiste so vedeli, da jih lahko privijejo, da jih lahko stiskajo, da jih lahko izsiljujejo. Ne? In dejansko so to tudi počeli. Ne? Spomnim se, recimo, kaj... to je bilo pa že potem malo kasneje, ne? To je pa že po koncilu, ko tiste, ki smo, rekel sem, se nismo bali kaj na glas povedati, je obiskoval naš lokalni uslužbenec SDV-ja, ja, kako se še reče. No, mi ponavadi to poznamo kot UDBO. Ja, ja, ne, ni, državne varnosti, službe državne varnosti. Recimo našemu vikarju, znani duhovnik Janez Oberstar, ne, on je bil vikar na kapitlu, kot mlad duhovnik je imel mini Morisa, ne, in je vozil po kockah glavnega trga, ne, ko je ta uslužbenc SDV-ja prišel k njemu, ga Janez vpraša, pa kaj mi lahko, mi boste učitelj zdaj, ne, preveč vozite po kockah, jih boste preveč zlizal. Ne, ni imel kaj drugega kot to, ne. No, potem je bila seveda velika hajka, ko so prvi naši vrstniki šli v teze, ne. To je bilo za oblast nekaj, kar... To je bilo kdaj? To je bilo okrog 68. leta. Ja. Tako da... in ta sprememba, ko so se začeli koncilski dokumenti rekel, prevajati v slovenščino, ne, nas je najbolj nagovoril odlok o laiškem apostolatu. Ne. To je bila čista novost v tistem času. In moram reči, da smo prav ta odlok smo študirali, rekel, kar naprej. Ko smo ga enkrat nehal, smo ga na novo začeli, ker smo odkrivali kar naprej neke, rekel, vidike, ki jih v življenju nismo videli, tam so pa pisali, ne, in to nas je vznemirjalo. Ne. In smo hoteli te stvari uresničiti. Ja, pa ta, zdaj vi ste omenili, da pred koncilom praktično druge ponudbe, razen maše in krščanskega nauka ni bilo, ampak je to bila posledica razmer, v katerih je cerkev konkretno v Sloveniji živela, ali je bila pač predkoncilska cerkev taka?
Mislim, da oboje. Oboje. Ja, ta, to, da, da so bili duhovniki preganjani, pa maltretirani, zaprti in tako naprej, je bila samo še dodatna zavora, da bi se kaj več lahko dogajalo. Ne. Recimo, v Proštiji je oblast nastanila dijaški dom, pa en kup stanovalcev, ki so v glavnem vsi bili sodelavci SDV-ja, da so v nedelo zjutraj šteli ljudi, pa popisovali, kdo hodi k maši. Ne. No, kaj čudno je to, ne. Sej v bistvu nekako ima človek občutek, da če študira zgodovino cerkve pred drugo svetovno vojno, ima občutek, da je pravzaprav življenje laikov v cerkvi in tudi njihovo mesto bilo precej izrazito. Ja, katoliška akcija, razne marijine družbe, to je bilo vse tisto, kar je ljudi rekel, usmerjalo v neko družbeno odgovornost. No, se pravi, ja, da tudi ampak katoliške akcije po drugi svetovni vojni ni več. Ne? Se pravi, da to ni, je bilo že možno tudi v cerkvi pred drugim vatikanskim cerkvenim ja, zborom. Sej, sej imamo Alojzija Grozdeta. Ne? Ja, ja, recimo, ne, pa je, Kiklja in vse ostale. Tako da, pri nas na Dolenjskem je Alojzija. Ja, seveda, jasno, jasno. Rekel, tist model, ki ga ja. Na nek način lahko zdaj premišljujemo, kako, je, kako so se stvari dogajale. Tako da, katoliška akcija je gotovo bila ena od rešitev, kako angažirati laiško katoliško srenjo. Ne? No, obstajala tudi straža viharja, obstajala zarija. Dobro, te, druge so bile verjetno po obsegu, po številu manjše, ne? Tudi manj vplivne. Ja, ja. No, dobro, lahko bi se pravzaprav o tem koncilskem času, po koncilskem času še veliko pogovarjala, ja. Ker moram seveda sam povedati, da pripadam pa drugi generaciji, ki pa vsaj malo žaluje za tistim, kar je bilo v tej pokoncilski vnemi izgubljeno, zlasti na področju bogoslužja, ampak ne bova se zdaj s tem ukvarjala, pa mogoče zdaj nadaljujeva, torej kako ste pa potem v 70-ih letih začeli delovati v cerkvi in družbi. Ja, to, ena od prvih stvari, ki je bila, ko sem kot študent prijateljeval s kanonikom Smrkoljem, sem videl, da je on tudi ja, ljubljanski stolni župnik. Ja. Sem videl, da izdaja župnijski list. Ne? In smo rekli, s konciljetom smo rekli, pa za, če ima Ljubljana župnijski list, zakaj ne mora imeti novo mesto? To mislite, Ruja koncilijo ali ne, Francija. Mi da sva, rekel, vrstnika in sva pri teh stvarih zelo veliko delala v timu. Ne. In smo za Božič, mislim, da 72. Naredili prvi župnijski list. Ne. To sta bila 2A4 lista prepognjena, tako da je 8 strani celo. Ne. In smo noter neke prispevke, take kratke napisali, pa vse tisto, kar je ljudi zanimalo. In to je bila, rekel, kar pogumna poteza. Drug izvod smo pa pred veliko nočjo 73. In takrat sem jaz v enem kratkem člančiču, ne vem, če je mu 5 stavkov, napisal, zakaj je pametno, da otroci hodijo k verouku. Ne? Sem rekel, 45 minut verouka v razredu je 30 otrok. Se pravi, da na vsakega otroka pride k večja minuta pa pol rekel, verske vzgoje. Ne. Vse ostalo so pa prepuščeni ulici. To je bila provokacija. Ne. In takratni občinski predsednik ZK ne, je v naslednji številki Dolenjskega lista čez pol stranice razpisal, kako je socialistična vzgoja pravilna, dobra, edina in ne vem kaj. In da ni ulica tista, ki otroke vzgaja, ampak socializem. Se pravi, da so natančno brali ta ta sekretar, ne, občinski sekretar je potem napredoval v republiškega izvršnega sekretarja in je dobil za nalogo v 70-ih letih rekel, onemogočati nekatere profesore na univerzi, ki so bili preveč liberalni, verjetno poznate tiste zgodbe, ko so jim onemogočili predavati
In... A to mislite, Tineta Hribarja? Ja, pa vse te, ekipo, s temi ja. Si ukvarjal. Velkorus. Ja, ja, ja. Čistko je delal, je bil izvršni sekretar. Dobesedno. Ja, ampak potem je pa, zanimivo je to, ne, potem ko je, rekel se, njegova era iztekla v Ljubljani, so ga pa postavili nazaj za župana v Novem mestu, takrat je bil predsednik skupščine. In je bil v tistem mandatu pred prvimi svobodnimi volitvami. In jaz sem potem kot nov izvoljeni župan od njega primopredajo prevzemov. Ko sem prišel k njemu v pisarno, imamo eno tako dolgo mizo, prostor je bil prazen, omare so bile prazne, pila sva kavico in sem mu rekel, no, Franci, zdaj pa mi dej primopredajo. Rekel, a nimam kaj za primopredajo, prid pa delaj. Niti enega stavka o vsebini njegovega dela, ki bi ga bilo treba nadaljevati, ne? Ni bilo. Recimo, jaz sem si tako predstavljal, mi ni znal povedati. Ne? Se pravi, sem prišel na popolno čistino, ne? Tako kot priseljenci v Ameriko, ko so se priseljeni v tem skočijem, skoni prostor zasedeli, ne? In, ki je bil sicer prej indijanski. Približno tako sem se počutil, ne, kot te kavboji, ki so zasedeli prazen prostor v Ameriki. Sem že malo predelečil. Ne. V 70-ih letih sem bil tudi član Škofijskega pastoralnega sveta. Rekel, osrednja zadeva, pa rekel, tema, ki mi je ostala v spominu, je bila ta, kako smo v cerkvi, rekel, prepričevali duhovnike in veljake cerkvene, da je potrebno, da imajo župnije, župnijske pastoralne svete. Ne? Prva bitka je bila sploh v tem, da sploh so. Ne? Potem, ko smo nekako jih prepričali, da ne trije laiki smo bili v Škofijskem pastoralnem svetu, se pravi, pa nekaj mlajših duhovnikov, mi smo bili za župnijske pastoralne svete. To, kar je bilo pa starejše, je bilo pa proti, ker so očitno imeli preveč hud spomin na, rekel, torture, ki so jih doživljali kakšno desetletje prej. To je bila prva bitka, druga bitka pa je bila, ali so župnijski sveti, ali so župnijski pastoralni sveti. Tukaj je šlo pa, rekel, čist, rekel, za dlako bi temu rekel. Ne. Dokler ni v debato posegel dr. Alojzij Šuštar, ki je takrat prišel iz Švice in je bil tudi član Škofijskega pastoralnega sveta, in je rekel, župnijski pastoralni sveti bodo. In potem so ostali utihnili, ne, ker so vedeli, da ni prišel v Ljubljano za ston, ampak da bo neko funkcijo prevzel. In so tudi svoj hrbet potem začeli ščititi. In je tako ostalo, da so župnijski pastoralni sveti, to je bilo tam 73, 74, ne, figo, malo kasneje je bilo. V glavnem, tako je po tistem, ko je prišel Šuštar v Ljubljano, ne bom letnico točno znal povedati. In zanimivo je bilo to, ne, ko sva s konciljetem te stvari potem po Dolenski hotla spraviti v življenje, ne, kako so bili duhovniki, rekel, skeptični, nasprotni, nekako strah jih je bilo, ali ne vem točno, kako bi to označil, nikakor nismo mogla prodreti s to idejo. In ko je nadškof Pogačnik prišel na vizitacijo k Frančiškanom, ga je gvardijan Rajnki Peter Vrtačičev vprašal, a je res treba imeti župnijske pastoralne svete? Pa mu je Pogačnik rekel, veš kaj, vsak otrok mora biti 9 mesecev v maternici, pol se pa rodi, nič se ne mudi. Rekel, oh, hvala Bogu.
In ni bilo župnijskega pastoralnega sveta. In šele po 9 letih, ne 9 mesecih, ampak po 9 letih, je bil prvi župnijski pastoralni svet na našem koncu postavljen. To je tudi kapitelska fara, ga ni imela do takrat. No, mi smo takrat seveda, ne samo to, da smo veliko dela nad promocijo tega, da bi laiki prišli rekel, bližje cerkvi, ker vsaj zame je bila to ena od rešitev, kako omogočiti laikom, da rekel, se usposobijo, da trenirajo v navednicah neko odgovornost, neko dejavnost. Ne? V začetku znotraj cerkvenih zidov, ko se pa ti naučiš metodologiji, znaš pa to tudi zunaj narediti. Ne? Se ni bistveno drugače, samo problemi so drugi. Pa jih je, ne, rekel, če poznaš metodologijo, jo znaš reševati. Pa če veš, kako se pride do rešitev, je tudi ista stvar. In takrat v 70-ih letih smo imeli serijo kulturnih prireditev. Jaz sem bil, ko sem bil kasneje tudi predsednik fotokluba, smo delali razstave predvsem v kripti, ne, ki je bila takrat zapuščena, potem smo jo očistili in smo noter postavljali fotografske razstave. Na Proštinskem vrtu smo, z dvorišču, ne vrtu, na dvorišču smo imeli poletne kulturne večere. Vse mogoče smo počeli, poleg seveda tudi raznih rekreativnih zadev. Zelo veliko smo igrali namizni tenis, pa tudi druge stvari. Tako da ta živost, ki jo je takrat že Prošt, Jože Lap, želel pripeljati, ne, njegova teza je bila, Proštija je župnijski dom. Ne, in delajte tako, kot da ste doma, da to je vaš dom. In mi smo to vzeli za res. Smo začeli obnavljati Proštijo, v kleti je imela take razpoke, ki se je, so se temelji posedali. Prenovili smo celo streho. Ko je bila Proštija obnovljena, smo obnavljali še kaplanijo. Tako da je bilo skoraj 10 let res tudi tega fizičnega sodelovanja zelo veliko. Jasno pa je, da smo na pastoralnem delu smo hoteli tudi narediti napredek. Začeli smo s pripravo na zakon. To je bila ena od tem, kjer smo sami prevzemali teme in smo organizirali. Morda je celo najvplivnejša bila prenos teološkega tečaja iz Ljubljane v Novo mesto. Ne. Jaz spomnim se tam začetku 70-ih let, ko so bili 4, rekel, zelo prodorni profesori, Steiner, Rode, Perko, pa, kdo je bil že četrti? Steiner, Rode, Perko, Stres. Stres, ja. To so bili 4 profesori, ne, ki so jih tile naši lokalni oblastniki zelo, poimenovali po kitajskih 4. Banda 4. Banda 4. Ne. No in zanimivo je bilo to, ne, da takrat je eno tako najbolj odmevnih predavanj je imel dr. Rode, ki je govoril o o idolih oziroma o češčenju ljudi, ne, ki velikih voditeljev, Stalin, Franco, in jih je naštel in nazadnje je bil Tito. Ja. In hec je bil v tem, da je to njegovo predavanje, sta poslušala tudi brata Lukšič, ki sta bila takrat gimnazica. Ta kasnejši predsednik SD-ja, pa ideolog, njegov brat, ki je Andrej Lukšič, partijski ideolog. In po teh neuradnih informacijah sta ona takoj odnesla informacijo na pravo mesto, na službo državne varnosti.
Moj kasnejši cimer je rekel, da sta bila štipendista. Pogačnik je moral še isti teden Rodeta pelati k Ferlincu na zagovor. In Ferlinc mu je rekel, takole je, ali gre iz Slovenije ven, ali ga damo pa v čuzo. No, in potem je šel v Rim. No, se bova premaknila k vašemu političnemu delovanju, ki ste ga že malo nakazali v prejšnjem odgovoru. Ampak še prej nekaj drugega, prej ste omenili, ko so se pogovarjala, da je zelo pomembna prelomnica, pravzaprav v vašem življenju bilo tudi srečanje s prenovo v duhu, s tem gibanjem in s to karizmatično potjo, ki pa tudi spada še na konec 70 let in je tudi eden od sadov pravzaprav drugega vatikanskega cerkvenega zbora. Ja, karizmatična prenova je definitivno sad drugega vatikanskega koncila. Dele, ko delam diplomsko nalogo na katehetski šoli, obravnavam ravno to temo. V bistvu neke vrste nadaljevanje diplomske naloge Antona Marinka, ki je v 70-ih letih o tem pisal v svoji diplomski nalogi. In 78. leta je bil drugi seminar v Novem mestu. Jaz sem do njega prišel tako, da smo tist teden, preden se je začel, smo imeli škofijski pastoralni svet v Loki, pri tam, ko je stanoval dr. Perko. In v odmoru sva z Janezom Obersterjem razne stvari razpravljala in on je rekel, veš kaj, v soboto začnemo s seminarjem, ki sigurno te bo zanimal. Kakšen seminar pa je to? Je rekel, Jezus živi. A sem rekel, če pa Jezus živi, potem pa pridem. In tako se je začelo. Ne? In je bilo res ognjevito. Ne? Moram reči, da me je nagovorilo 100%, tako da smo takoj začeli z molitveno skupino. Takrat je bil, za nas je bilo presenečenje, da nismo nobene župnije najdel, kjer bi lahko v župnijskih prostorih imeli srečanja. Tako da smo imeli pri nas v bloku v četrtem nadstropju. Ampak nas to ni motilo. Ne? Se iz četrtega nadstropja se še dlje sliši, kot pa iz pritličja, ko imaš balkonska vrata odprta. V dnevni sobi smo imeli te ure slavljenja, molitve. In moram reči, da to je bilo do leta 85. Smo, se pravi, do 78 do 85. Potem se je ta skupina razdelila na več skupin in v bistvu je najbolj aktivno delovala in se razvila potem skupina, ki se je umestila k Frančiškanom. In tudi ta je zdaj ena od najbolj vplivnih oziroma najbolj močnih, številčno. Zdaj pa vodi Peter Vrabec, ki je tudi eksorcist škofijski. Tako da je, rekel, to, da se ena skupina razprši, ni nujno slabo, ne? Ker vsak odnese nekaj seboj v novo okolje in tam poženejo novi cvetovi. In zato je ta prav karizmatična prenova, pri tem sem se najdel, sem se tudi zelo angažiral. Kasneje, ko je Anton Marinko kot leskovški kaplan šel v Črnuče, smo v Črnučah začeli pripravljati mesečna srečanja. Jaz sem takrat prevajal neke literature iz nemščine in sem vsak mesec pripravil eno temo. Recimo, spomnim se, da sem takrat dobil z Dunaja ene liste o čudežih v Lurdu, o zdravitvah. Ne? In to je bila seveda tema, ki je prej v slovenskem prostoru nismo poznali, vsaj ne tako, bi rekel, precizno in strokovno obdelana. In prav ta, bi rekel, odpiranje te teme, ne, božjega resničnega delovanja v našem okolju, je bila tista, ki nas je izgrajevala. Ne. In darovi, karizme, so se
začele dejansko tudi pojavljati. Ne. No, to je, zato so seveda zelo zanimive teme, o katerih bi vsaki pravzaprav lahko imeli celo oddajo. Zdaj pa, če se moče zdaj vrnemo... Ja, sebe bi se rad vrnil nazaj. Ne? K tej povezavi, to rekli ste, 700 kristijanov v Šentjerneju. Začelo se je zdaj, na srečanju v Lurdu, ko smo med drugim imeli za gosta nemškega teologa Heriberta Milna. Ne? In on nam je takrat na veliko začel razlagati o tem, da za kristjana pomembno, da ima razvite družbeno-kritične karizme. Da se bo lahko v družbi angažiral. In jaz sem takrat razmišljal, bog, v tem našem socializmu, kaj jaz s svojimi družbeno-kritičnimi karizmami počnem. Dle kot samo neke samoupravne interesne skupnosti, tako ali tako, rekel, me ne spustijo. Še tam, ko sem bil, pa sem vprašal, kdo bo odgovoren, če en projekt ne uspe, me nisem kol več vobil za ravno. tako da, nisem vedel, kaj s tem početi. Mi je pa to, rekel, se zapičilo v možgane, tako da nisem nikoli pozabil, rekel, Heriberta Milna. Imamo potem v slovenščino eno njegovo knjižico prevedeno, eno pa v hrvaščino. Ampak zanimivo je to, da konec 80-ih let, ko smo v društvu 2000, se pogovarjali o tem, kako bi se angažirali v družbi, smo prišli do sklepa, da je treba, ker stranke ni bilo mogoče ustanoviti, ustanovimo gibanje, ne, krščansko socialno gibanje. In to smo pri Frančiškanih v Ljubljani, tam v tisti dvorani, zgleda kot podmornica, imeli srečanje, takrat je bil tudi Borštner, je recimo prišel, Oman je bil zraven, brata Pršin, Peterle, Polajnar, Jože Mlakarjev, Pavle Bratina, pa še en kup teh ljudi, pa tudi nekaj bolj pogumnih žensk je bilo zraven, so bile pa v veliki manjšini, priznam. In 18 se nas je podpisalo na ustanovno listino gibanja. In s tem se je, in takrat sem jaz vedel, da tisto, kar mi je Milen 10 let prej razlagal v Lurdu, da je uporabno zdaj. To je bilo leta 89. To je bilo leta 89. To je 30 leti, točno. Tako da sem 90. leta, januarja, smo ustanovili občinski odbor krščanskih demokratov v Novem mestu. Jaz sem postal predsednik. In mi smo, jaz sem takrat res zelo veliko delal na tem, in smo na dan prvi, na dan volitev, na cvetno nedeljo, smo imeli v občinskem odboru nekaj čez 900 članov. To je bila, rekel, v bistvu največja lokalna, največji lokalni odbor, razen Ptuja. Ptuj je bil pa, rekel, prekosil vse, ne. Tam je bila pa, rekel, to angažiranje kristijanov še izrazito večje. Kdo je bil pa tam predsednik? Ne bom se spomnil. No, sej, nič hudega. To je pa že malo skleroze, ne. Ja. Pa, no, hočem pa to reči, ne, da prav karizme, predvsem karizma razlikovanja duhov, je tista, ki lahko posamezniku omogoča, da se zna pravilno odločati. Ne, da se, in kriterij za odločanje je delati dobro, ne samo prav, ampak tudi dobro. Ne. Se pravi, delati prav, delati dobro in delati tisto, kar je izvedljivo. Jaz sem na prvih srečanjih, ko smo imeli, rekel, za ljudi, vedno ponavljal, politika je najvišja oblika ljubezni do bližnjega, ker ima največjo moč delati dobro. In tega smo se držali. Moram reči, da je bilo to, vsaj v mojem krogu, je bila to paradigma, ki preko katere ni nobeden šel. Zdaj ste me malo izvali, prej ste omenili Harryja Potterja, na podobni ravni, recimo zdaj Igra prestolov, ne, in tam je na koncu izpostavljeno to vprašanje, kaj pa je tisto merilo, ki človeku pove, kaj je dobro, obstaja
objektivno merilo ja, za to. Seveda obstaja. Prva Mojzesova knjiga govori, začne temo o Bogu. Ne? Bog je delal. Prva, rekel, prva postavka, Bog dela. Dela tudi vseh 7 dni v tednu dela. Ne? Čeprav je nedeljsko delo nekoliko drugačno kot ostala dela, ampak dela vseh 7 dni. Tudi danes dela vseh 7 dni. Ne? Ni v fotelju pa počiva. Gleda televizijo. Drugo, vsakič, ko je se je ozrl nazaj, kaj je naredil, v prvem poglavju prve Mojzesove knjige piše, bilo je dobro. In ko, ko pogleda na človeka, ne, to je bilo prav dobro. Ampak to ni prav dobro, tako kot so šolske učenje 3 pa 4, ne? Ampak je dobro je tisto, kar je rekel, merilo za vse, kar je prav narejeno, prav dobro je pa dodatek. Nadgradnja. Ta, in ta nadgradnja, ta dodatek je Bogu podobnost. Ustvarimo človeka po svoji podobi. In človek, ki išče Božjo podobo v sebi in jo dograjuje, izgrajuje, razširja, ne, se približuje namenu, za katerega ga je Bog v bistvu postavil v življenje. Ne. Vsakemu je dal to možnost, da poišče Božjo podobo za svoje življenje. Ne. In druga stvar, ki je pri Bogu zelo transparentna, ne, je, da ko Bog spregovori, pove rešitev. In že od vsega začetka pravi, jaz sam bom naredil to. Jaz vem, da boste vi delali neumnosti, ampak jaz sam bom prišel, pa vas bom rešil. Ne. In ta, jaz sam bom prišel, je Jezus. Ne. Bog sam se učloveči in reši človeka. In zdaj je Jezus tisto merilo, kaj je dobro, kako je dobro. In rekel, ko je edina stvar, ki je pomembna z mojega zornega kota, je Jezusovo naročilo, naredite vse ljudi za moje učence. To pomeni, vsakega človeka naredite za mojega učenca. Ne, to nekaj na splošno, tako kot z valarjem, ampak vsakega posameznika naredite za mojega učenca. Danes, ne, ko smo prej govorili o katehezi, v katehezi ne najdem nič, kar bi vodilo k temu, da otroci, ki poslušajo verouk, postanejo Jezusovi učenci. Ampak si morajo nekaj zapomniti. Morajo hoditi k maši, da dobijo listek, slikco. Morajo to narediti in ono. To je daleč od biti Jezusov učenec. In pri pastorali odraslih velja enako. Ne, ko imamo mi cerkvene zapovedi, vsako nedeljo moraš biti pri maši, ne, in praznikih, to se človeku upre. Ne. Jaz sem svoboden. Zakaj moram? Ampak, če pa vem, da se v Evharistiji jaz pridobivam na sebi Božjo podobo, ne, in celo več. No najprej tole, če to vem, potem je pa v meni nek vzgib, da jaz grem k maši, k evharističnemu slavju grem, ne, ne samo k maši, k evharističnemu slavju. In zanimivo je to, ne, ko sem vprašal otroke, zakaj hodite k maši, ne? Ja, zato, ker me drgacijo doma preveč tečni, jaz, ko ne bo treba, da bom več hodil, pa moram imeti za liturgični zvezek slikco, ne, in tako naprej. Sem rekel, a veste, zakaj pa jaz hodim k maši? Zakaj? Zato, da tam jem Boga. Pa sem jih šokiral. Ampak Jezus v Janezovem evangeliju jasno pravi. Kdor bo jedel moje telo, pa kdor ne bo jedel mojega telesa. Ne?
In tisti, ki niso hoteli jesti njegovega telesa, so rekli adijo. Potem je pa rekel, boste tudi vi šli? Ne, ne, mi bomo pa tebi ostali. In so jedli, ko je Jezus šel v nebo, so začeli se spominjati njegove daritve, so lomili kruh in so jedli Jezusovo telo. In če nič drugega, ne, v zgodovini cerkve je toliko evharističnih čudežev, da če bi samo te vzeli za res, samo to, potem imamo razlog, da gremo k evharističnemu slavju. Ne samo k maši, k evharističnemu slavju. Gospod Dvornik, izjemno prijeten sogovornik ste, tudi ogromno ste nam povedali, vendar žal oddaja ima svoje zakonitosti, ne, teh zakonitosti je čas. Zato bi vas za konec vprašal samo še, ali ste optimist glede prihodnosti krščanskega pogleda na svet v politiki pri nas in v Evropi? Ko smo imeli prvi stacijo po sinodi, 6 let po zaključku sinode, v Celju pregled sklepov plenarnega zbora, se je uradno imenovalo, ne, so vsi govorci praviloma od prvega do zadnjega ugotovili, da pravzaprav noben sklep ni bil po 6 letih spravljen v življenje, sploh pa ne realiziran. Takrat sva sedela skupaj z Danijem Sitarjem in sva se pogovarjala na to temo in meni je, rekel, nekaj govorilo noter, da moram povedati. In sem povedal naslednje. Slovenska cerkev bo karizmatična ali je pa ne bo. Res je, da se je nekdo odzadej ostal in vehementno razlagal, da to nima nič, ne? Ni nič skupnega, je treba druge stvari početi. Ampak jaz sem absolutno prepričan, da je prihodnost v tem, da osebno srečamo Jezusa. In ta namen, recimo, imamo v naši škofiji tudi vsako leto poletne duhovne dneve. Jaz sem prinesel revijo sabo, to je v Butoraj pri Črnomlju. In v tem tednu, to je leto se je to od 6. do 10. avgusta, imamo 4 govorce, eden je Marjan Turenšek, drugi je Anton Marinko, tretji dr. Dražen Busič in četrti je Zoran Kodela. No. Poznate Zorana? Malo pa. No, ti 4 bodo letos oblikovali duhovno podobo na dnevi duhovnosti. Ti dnevi so odprti za vse, ne samo za tiste, ki so dali seminar karizmatične prenove skozi ali pa prenove v duhu, kot se je to svoj čas imenovalo. Taki kamenčki, ne, kot je ta naš, kot so ti naši duhovni dnevi, so posejani po celi Sloveniji. Ne. In se mnogo ljudi zelo trudi, da bi krščanstvo zaživelo s polnimi pluči, s polno močjo. Ne, ker karizme so žive. Mi jih v naših skupinah redno doživljamo, se srečujemo, redno vriskamo od veselja, ko vidimo, kako Bog ozdravlja, kako Bog osvobaja, kako pomaga človeku, ki je v depresiji, v žalosti, da zagleda sonce, svetlobo, luč in se veseli. Vse to doživljamo in če to ni prava garancija za živo krščansko občestvo, potem ne vidim, kaj bi lahko bilo. Jezus živi danes. Hvala lepa. In s to
spodbudno mislijo, bi tudi pogovor zaključila. Zahvaljujem se vam, da ste prišli med nas, ne iz Novega mesta, ampak iz Šentjerneja. In upam, da se bova v ne preveč oddaljeni prihodnosti tukaj znova srečala. Se je še veliko zanimivih vprašanj, o katerih bi se lahko pogovarjala. Hvala vam. Jaz sem v penziji, sem na razpolago. Hvala lepa in res hvala, da ste nam obogatili naš program. Vam, dragi in gledalci, pa se zahvaljujem za vašo pozornost. Prepričan sem, da ste slišali veliko dobrih, spodbudnih misli in vas vabim, da se nam pridružite ob podobnih priložnostih. Hvala lepa in nasvidenje.